Jo, folk, 2020 je posebno leto in zato se je tudi največji dogodek, ki ga organizira naš klub, torej Maraton Franja, prestavil na september. Čeprav pa Franje ta vikend ne bo, pa bomo zato mi očistili trase, po katerih kolesarjenje poteka. Začistiti mislim na to, da se bomo v Jopičih peljali ob cesti vsak na svojem odseku in pobirali smeti. Včeraj smo imeli že generalko, ki smo pucali barjanko, danes gre pa zares. No, rahlo se mi že mudi, zaradi tega, ker moram čez 20 minut biti že na Dolgem mostu, kjer imamo zbor, tako da naprej snimam tam. Ajde. Bonjour! Matic! To zdaj sam, da postavimo, koliko nas ima. Tega mi nažalost ni uspel posneti, zaradi tega, ker takrat še nisem prižgal kamere, ampak je bilo tako smešen, da sem se odločil, da bom to recreatal. No, mi smo torej na Dolgem mostu, lih smo dobili rokavice, pa vreče za pobiranje smeti in zdaj čakamo, da se bomo šli slikati. In zraven mene sta Muci pa Nejc. In naenkrat si Nejc da gor rokavice in reče: no, Matic, kaj vas pa danes muči? In pol je nastal tale video. Lej, čakaj, pa se že unaritna bolezen. Hemoroidi. To je, hemoroide imaš. Kjele možno, ne tle, sem se zmotil. A veš, na Brezovci prigo je 0 od 7, pa pol naprej se začne šteti. Štartamo. Naš dragi Tomšič, pridi v kader. Ima se, može se. Domen, kakšna misliš, da je padla odločitev? Jezik, angleščina ili slovenščina? Tako je. Danes bomo govorili samo slovensko. Tako je. Ampak pol nismo worldwide, veš. To pa ni tako dobro. Ja, sam ni isto. Zdaj se pa treba skoncentrirati na cesto. O ne, ni snimal. Content, ni snimal. Ne, ti zajebavaš. Ne. Mislim, da res ni. O, lupe. Ok, fantje. Nažalost, najboljši del tega videa ni bil posnet. In zdaj bo Teodor še enkrat povedal velikna zgodba, ki se je zgodila včeraj. Na posnetku se zaradi šumenja ne sliši dobro, zato mi je še enkrat povedal to zgodbo. Torej, vodja te čistilne akcije je včeraj rekel, da je nekje na trasi kemična tovarna, kjer je ogromno smeti. Rekel je tudi, da pobiranje skoraj ni smiselno, zaradi tega, ker ko tukaj zapiha veter, prinese nov val smeti. In Domen in Teodor sta se odpravila na svoj odsek. Začela sta pucati, spucala en del in potem sta prišla na to območje, ne vedoč, da sta ona dva tista, ki sta dobila ta zaklad. Začela sta pobirati, nabrala sta 2 polni vreči, prišel jima je pomagati še trener, pol je zapihal veter, prinesel dodaten val smeti in pol so obupali. Da je eden od kolesarjev po ozadju padel, saj se mu je vrečka zapletla med špice na kolesu. Natan, ti si bil tam zraven. Nisem bil. Ampak moram pa povrstati, da mislim, da so prve izkušnje vsakega z vrečo v roki na desni strani in pa z levo roko na palanci, take, da ko se enkrat odločiš, da se ne boš več dotikal balance, z desno strano roko odsveti, potem moraš nekako to narediti tako, da se nasloniš na tole podlaht in zlez nekako gor in vreča vseeno v desni roki in kar naenkrat se znajdem med svojimi špicami. Zgodilo se je tako meni kot muharju. Zdaj sta prišla midva na veter. Včasih bo nasmej, daj roki gor. Daj roki gor. Daj no, si tu. Pa vem, da ga boš teril, če bo roki dal. Kjer je pa tvoj kilometer? 7, jaz sem cela 8. You lucky guy. Ajde, na me razmer. Že? Ja.
počas je napočil. Adio. Pomahi, Teodor. Hashtag grupeto. Kjero stran boš ti imel? Stran? Veš da levo. Ima slabe izkušnje od včeraj. Zvoliš kamero. Že. Zdaj imamo čas. Ja. Včeraj je bila generalka. Danes gre za res, ne? Ker smo že pravi eksperti v temu. Pa ne dati rokavice čez rokavice, res, no. Očitno nismo pravi eksperti. Prvo na hrbnik snanemo, da rokavice dol. Evo, Muhar je hiter. Prebite levo, odlično. In zdaj naj bo čakal 5 km Ja, dobrih 5 km. sokoljega pregledovanja okolice, naše prelepe narave. Brzdanac, Šentjošt. Ja, Šentjošt. A imamo do vrha? Pač gor pa odcep, pa pošljem del spusta. Otroci kadilcev pogosto tudi sami začnejo kaditi. Tudi Muhar je najdel prvo stvar. Kaj pa je bilo? A res? 1-1. O ja. Danes sem pa prav zbral, ejga. Ne morem verjeti. 200 metrov brez smeti. O, danes sta dobila lep odsek, ej. Mogoče celo ne bom spet toliko za Švico v roko. Tale video ni promoviran s strani cigaret. Ej, jaz mislim, da sta še večji zaklad dobila kot včeraj. Ovo nije fino. Kačo smo najdeli. Kdaj boš konc tega? Koga boš z to poklonc? Daj mojo roko. Še že mokro. O, lajka! Pa mogel do sebe eno vrečko, pa eno zavezati ob cesto. Je GoPro crknil, ker je imel prazno baterijo in pa poln memory card, ampak se na srečo ni zgodilo nič več posebenega. Ker sva z Muharjem zaključila svoj odsek, so se 10 km končno lahko normalno pelala. Vmes sva srečala še dva para, ki sta pobirala smeti. Na enem od odsekov je mogel en od naših pobirati sam, zato sva midva z Muharjem imela nalogo, da pobereva drugo stran. Tukaj se nisva mogla zmeniti, kaj je rekel trener, da je pobral desno ali levo stran. Zato sva se odločila, da bova pobirala na tisti strani, kjer najprej najdeva smet. Najprej sva na desni strani najdla piksno od šlaga, zato sva se odločila, da je on pobral levo stran. Pobrala sva že polovico odseka in pol sva ugotovila, da so smeti na obeh straneh. In pol nama ni bilo jasen, na kateri strani je on v bistvu pobral. Pol je Muhar rekel, Juri, koliko si to slabo pobral. Pol sva prišla do Petrola, kjer sva srečala enega od trenerjev, ki je rekel, da tam čaka že 2 uri, ampak da ga še ni srečal. Z njim sva se zaklepetala za približno pol ure, pol sva se pa odpravila pospraviti zadnje 3 km odseka. Ker sva mogla pobrati 2 odseka, sva mogla iz ene v drugo vrečo priložiti vse smeti. To je bil razlog, da sem na drugem odseku jaz kazal, kje so smeti, Muhar jih je pa pobiral. In tukaj sem tudi ugotovil, zakaj se mi je tako včeraj, kakor tudi danes vedno odpeljal. Zaradi tega, ker sem se jaz preveč zapičil v podrobnosti. Kaj bi povedal za konc? Ja, imeli smo se fajn, pa naredili smo nekaj dobrega za okolje. A ja, pa še to, ne metati smeti v naravo. Pol veste, kdo bo pobiral. Ajde.